Poštovane gledalke, cenjeni gledalci, pa smo spet v šoli in to v pisarni ravnateljice. Pa ne gre za kakšen prekršek. Smo pač se povabili na obisk k ravnateljici osnovne šole Lava, prejemnici nagrade za življensko delo na področju osnovnega šolstva Marijani Kolenko. Lep dan oziroma dobr večer. Lep Dobar večer želim. Torej, eh, pogosto kličete učence v vašo pisarno, gre za prekrške ali se kaj pogovarjate tudi o drugih temah? Moram reči da. Sam redko pokličem koga v našo pisarno, ker Ravnate ni tisti, ki bi reševal tuje težave ali pa ne vem, kako pravilno otroke v narekovajih, temveč takrat, ko je to res, res nujno potrebno, da lahko doprinesem k hitrosti razrešitve, kakšne težave takrat je. Ja. Sicer pa pridejo tudi učenci iz skupnosti učencev, mi sporočiti, kakšni so dogovori, kaj pričakujajo. Tako da imam pa. Pogovore, ki so pa zelo raznovrstni pogovori, ali pa takrat, ko jih pripravljam, tudi za kakšen poseben nastop, takrat ponavadi se vključim tudi sama. No, ampak veččas ste prisotni tudi na hodnikih, po učilnicah, veččas komunicirate z učenci, koliko smo slišali? Zelo veliko, namreč zelo pomembno mi je, kaj se dogaja. Na hodniku, pa ne samo v avli, šole tudi sicer, kako se otroci vedo, kako dejansko delujemo, ali so sproščeni, ali imajo kakšne težave. To se najlažje pozna med odmorom. Ko grem med učence, sicer pa tudi zelo pogosto vstopam v razred, ker me zanima tudi, kaj se pa dogaja na področju pouka, kakšne spremembe se nam zgodijo, ali imajo te spremembe, ki jih seveda skupaj z učitelji snujemo in se izobražujemo tudi. outro céu V vsakdani pedagoški praksi, ali se pozna to pri metodah poučevanja, kaj pravzaprav se dogaja v razredu. In to je tudi eno izmed pomembnih področji dela ravnatelja, in jaz kot ravnateljica si zelo rada vzamem čas tudi za to. Pa če drugega ne, da poznamem tudi kašno stvar, za katero potem ocenim, da bi bilo potrebno, da se spremeni in na ta način tudi zaokrožimo potem krok. Kot rečemo, najprej načrtovanje, potem dve. Vidimo, kaj se nam v praksi dogaja, in ponovnih sprememb, kar pomeni spet na novo načrtovati. Promembe, in to je ta proces, ki je v šoli pri nas tudi neustanoma nepre, prisoten. No, seveda vam moram zdaj, tako na začetku, čestitati k tej nagradi. Me zanima samo tisti osebni prvi občutki, ko ste izvedeli, da ste prejemnica te nagrade, ker uh, leta in življenjska energija še niso takšna, da bi razmišljali o zapečku. Res je, eh, nagrada za življensko delo se sliši tako, res, kot da to ti podelijo zadnji dan, ko se reče, ko odhajaš eh, v pokoj, eh, ali pa celo veliko krat, potem, ko je že vse mimo. Eh, jaz menim, da so mi jo kar pravočasno eh, se potem odločili in prepoznali to vrednost, eh, podelili, eh, kaj ti na črto je še zelo veliko eh, in apsolutno občutki, ki so bili v trenutku, ko sem izvedela. Moram reči, da niso bili nevzhičeni. Praktično nobenih silnih občutkov nisem takrat čutila. Šele zdaj, po prijemu, se zavedam. Kakšno nagrado sem prejela, in še le zdaj, počasi, se stavljam, praktično tudi moja leta in desetletja delovanja. E, tako da e, k temu je tudi to doprineslo, da ko so dali v utrdelitvah, oziroma v pisnih podpore, e, ne, tudi druge inštitucije, drugi zavodi, e, s katerimi sem sodelovala res desetletja, e, še le sem ugotavljala. Da je moje življenje res bilo vredno, mogoče ne vem, dveh življenj do tega trenutka. Malo za šalo, ampak kar veliko, pa tudi za res. In se jih nisem takrat, ne morem reči, euporično razveselila, kar bi verjetno kdo pričakoval, ampak, a, a, s tem, se mi zdi, da sem tako zelo dostojanstveno to eh, sprejela eh, in zdaj se še le zavedam eh, ne, pomena nagrade kot take. In tudi odziv javnosti, ne je kar pozitiven, verjetno vas zdaj še bolj srečuje, da ste včasih med ljudmi. Ja, kaj jaz vem? Se mi zdi, da bolj kot, kot sem med ljudmi, da ne morem biti, ampak je čisto normalno. To je, da sem rekla, da je petek zjutraj je bil normalen delovni dan, zjutraj ob nekaj minutih sedem smo sedli, sodelavci, ker je bilo to pred svetovnim dnevom učiteljev, da smo se malo pocestili, poklepetali in je bil res normalen delovni dan, poln vseh obveznosti. Ampak kakorkoli pa je, ja, menim, da je res tisti, ki so prebrali. Kje v medijih, da sem prejela to nagrado, eh, lahko rečem, da izražajo pozitivno mnenje, vsaj meni o, osebno. Eh, tudi mislim, da po socijalnih mrežah, če so tisti, ki so delili, pravijo, da so pozitivni odzivi. Res je, da imam toliko opravil, da nimam časa tega spremljati, ker je pač normalno življenje teče naprej. Eh, in sem vesela tega, da so prepoznali, eh, ker lahko rečem eh, iz mojega vidika kot ravnateljice, da to ni samo poklon mojemu delu, ampak upala bi reči, da je to poklon delu kot takšnemu, ne vem, predanosti svojemu poklicu, ki ga opravljaš iz dneva v dan, pa tudi velikokrat, kot rečemo, temu razdajanju, da to še vedno nekaj šteje in da so to prepoznali in iz tega pogleda se mi zdi, da je zelo pomembno, no, da, je pod, da je bila nagrada podeljena, hkrati pa, da imajo na njo ljudje, ki vedo za to tudi pozitiven odgovor. Pa ste vajeni, predvsem uspehov, nagrad, pohval, ali ste naleteli tudi na one druge, da ne rečem polena, pa ovire, pa ne zdaj, ne. ne. Tudi oboje je bilo v mojem življenju. Da, to je praktično moja prva taka nagrada v življenju. Da, mislim, zanimivo je, da nisem prejela nobenega priznanja posebnega in nagrade. Ja, kot zelo mlada učiteljica, bom popravila, pred morda 30 leti. Ko sem stopila na učiteljsko pot in so zelo zgodaj prepoznali, da delam neke druge stvari, kot so jih bili do tistega trenutka vajeni, in sem prejela priznanje izobraževanja skupaj. Še takrat v celju, ampak to je bilo tudi res edino priznanje, ki sem ga prejela za moje delo kot takšno. Tako da je ta nagrada za življensko delo, kaj vem, res prva moja taka nagrada v življenju. Tako da nisem vajena nagrada, to moram povdariti, ampak kaj vem, če po pravici povem, jih tudi nisem pričakovala, ker tudi nisem nikoli delala za ta namen in to je to. In zato se tudi ni nobena obrv razdignila, ko ste dobili to nagrado. <laughs> ja, um, povejte, ste bili tudi kot deklica, tako živahno, vas je bilo vse posod, polno, v kakšni družini ste odraščali? Je, moram reči, da ja, jaz sem šest otrok, nas je. Eh. V družini, žal, mlajšega nimamo več med nami, ampak še vedno smo zelo povezani. Odraščali smo v zelo delovnem okolju, v izjemno delovnem okolju, v zelo, lahko rečem, bogatem okolju iz tega, vidika, da se je vedno znalo ceniti, kaj je s tem sodelovanje. Tako da sem se doma v družini naučila, da so me doma naučili spoštovati ljudi. Tega, na to sem najbolj ponosna, da so me doma navdušili, In mi dovolili brati, ko je tudi bilo kakšno drugo delo. Jaz sem namreč bila zelo radovedna odneg, da je to mi je bilo položajno, vezivel, in da se je doma vedno tudi pelo. Pomeni, da ja, prihajam iz zelo take zanimive družine, iz zelo trdega delovnega okolja, ampak po človeški plati pa mislim, da so nam lahko dali takrat največ, kar sem lahko kot deklica dobila za vstopom v šolo. Zelo zgodaj so me dali v šolo in najprej so se pošali, da poskusno, potem so me tam, jaz rečem, kar pustili v prvem razredu, ker je bilo malo drugače vstopati v šolo kot danes. V novi crkvi. E, tako da sem potem tam ostala, očitno sem pokazala, da sem menda pripravljena. Namreč nis, nisem še bila stara šest let, ko sem že, že začela obiskovati prvi razred. Ampak se mi nikjer očitno ni, ne pozna v življenju. Ja, potem sem tako samo nadaljevala v šolskem prostoru. Veliko me je bilo v šoli. E, kaj vse ste počeli, kultura, šport. Praktično vse. Zanima um, me to, da se tega ne vprašam. Ne. ne, pomembno je, zelo veliko stvari me zanima v življenju. Tako da bila sem aktivna na športnem področju, na kulturnem področju, tudi na področju raziskovanja, praktično sem res tako zelo radovedna. No? In ta radovednost mi je ostala tudi danes. In si želim, da bi otroci to radovednost tudi ohranili. Ali pa si jo razvili, če je nimajo. Ker danes, ko je vse bolj v instantu, v obliki da vse dobimo na krožniku, vse se nam ponudi vnaprej, je radovednosti. Pregmalo, e, jaz pa osebno bila vedno radovedna in e, kot rečem, veliko krat me vprašajo, če so spodbujali moja radovednost. Jaz vedno rečem, ne, spodbujali je niso, niso mi je pa ovirali in niso mi je uspeli zatreti. To se mi zdi, da je najpomembnejše sporočilo. Mi smo vam odgovarjali na vprašanja, predn ste jih zastavili kot danes. To pa ne. Bila sem pa en sam velik, zakaj je mama veliko krat rekla, ker mojih zakaj jo je bilo. Jaz si mislim, da se je morala biti blazno naporna. Torej, mimo športa ste šli zelo na hitro. Vsi znamo, da ste malo manjša, ampak da ste igrali košarko. Ja, še res je. <laughs> Iz inata ali kako. Ne, sploh ne. E, jaz sem odraščala, ker je več fantov v družini. E, potem vam lahko povem, da tudi sem mnogo umeti igrala, ampak e, res, košarko pa zato, ker sem zelo dobro zadevala. E, ker sem bila majhna, verjetno je to Kaj, tudi. Še res je. Ne, tako, Ja, neke stvari so take, ko se v življenju zgodijo. Čeprav imamo mi, kot odrasli, drugačne predstave, pa tudi tekla sem odlično, tako da to mi je bilo res. In tu mi je edino žal, da nisem imela možnosti, da bi lahko to razvijala, res sem bila dobra tekačica. No? Tako, da, ja, kljub ne, kratkim nogam. Se pravi, nihče vam ni postavil uvire in rekel, tole ne gre, v ta predalček ne greš. Ne, to pa res ne. E, in to se mi zdi, da je tisto največ, kar se lahko od otroka zgodi, da te ne ovirajo res na tej poti, takrat ko delaš, seveda, pozitivne in dobre stvari. E, o, takoj te pa morajo, seveda, ovirajo, ko delaš neumnosti. Ampak to se mi zdi, da je fajn, da tudi danes, kot, ko pogledam nazaj, rečem, da nikoli si res nisem sama verjetno. Na nekih silnih ovir, e, in tudi drugi mi jih niso, in sem lahko šla po tej poti, ki sem jo enostavno čutila, in sem bila tukaj zelo ustvarjana, kar sem pa res neizmerno ustvarjana. Je tudi veliko na področju, moje močno področje, rada, kaj zapišem, in tako naprej pomeni, da sem tu nekje nov. Je bil kakšen poseben razlog, da ste postali učiteljica, da ste se odločili za ta poklic? Posebnega razloga nisem imela, ampak sem pa menda zelo zgodaj vedela, da bi si to želela življenju delati, početi. Kaj vem, sem srečala tudi kakšnega dobrega vzornika na tej poti, pa sem srečala tudi takšne, kot, kot si jih ne bi želela srečati, ampak zdaj pa moram povedati, da tudi tisti, ki pa so kot učitelji, mi postavili kdaj kakšno eh, oviro na tej poti, da so me kvečemo samo. Na tem, da sem postala, mislim, da dobra učiteljica. In da sem to čisto preprosto želela pokazati, da dober učitelj si lahko, ne glede na to, če tudi drugi dvomijo o vate. Je pa res, da je pa to neenihno učenje in neenihno delo in napredek, če hočeš biti dober učitelj. Liko na vzgoju je vaša osnovna? Ne, ni moja osnovna. Moja prva je razredni poukaz, ker sem se zelo težko odločila, kaj iti študirati znotraj tega. Liko na vzgoju je moja velika, Ljubezen, ampak je tudi slovenščina, velika ljubezen, pa je tudi zgodovina. Tako da, ja, tako da nisem imela res izostrenega tega, sem pa šla v razredni polk, izključno zaradi tega, ker me je tako veliko stvari zanimalo in sem najlažje pokrila mojo široko radovednost. To je bil praktično. Prvi in edini razlog v tistem trenutku. In tudi potrebovali so učiteljice, rednega pouka. Sveda sem ugotovila, da to ni dovolj, ko sem postala učiteljica, ko sem začela poučevati. In zato sem potem, kasneje, šla študirati še pedagogiko, ki mi je tudi vlekla kot stroka. Na filozofsko fakulteto in sem študirala šolsko pedagogiko, pa androgogiko. Tako da sem v bistvu nadgradila ta, moje, ta moj temelj, in zato sem potem lahko. Tako je delovalo v svetovni službi, res odlično, tam postavila veliko stvari, ker nisem bila teoretik. Tako da sem šla na tako zelo zanimivo, sistematično pot na šolskem polju, zavestno se odločila, da za nekaj časa zapustim šolstvo, da si naberem vodstvenih izkušenj, sem šla na kulturo in se vrnila nazaj kot ravnateljica. Tako da je vse zelo prepleteno, in se mi zdi, da to dela mene kot celotno. Na katerih šolah ste? Učili. Prvo leto sem začela v eni malej šoli, šoli kot pompila čorami, ker pač nisem dobila, ki je druge službe. Bila sem odlična študentka, ampak zanimivo, da ni bilo službe takrat za tudi za nekoga iz te vrste. Ampak mi je bilo to krasno, tam sem bila v oddelku podaljšanega bivanja ustvarila veliko zanimivih stvari. Potem sem bila v Dobrni, na katero imam res odlične spominke. Tam sem naredila eno malo revolucijo, mislim, da. tudi skupaj z Zavodom za šolstvo, ko smo začeli uvajati za ta čas res velike novosti, od dejansko projektnega učnega dela, integriranega pouka. Mi smo delali takrat revolucionarne premike v jugoslovanskem merilu. Tako da to ni bilo kar tako nekaj. Potem sem Sem od tam odšla v svetovalno službo, na tretjo osnovno šolo. Od tam sem šla na kulturo za nekaj let. E, Ste bila... se nasičili takrat? Ali pač res tisto, da poskušate nekaj drugega do... ja, povedati? Kultura vas je. Tudi, kultura me je vedno zraven. Jaz sem jaz kulturno delujem v bistvu vse čas. Tako da mi je vedno bila je priložnost in sem jo izkoristila, pa dejansko vedela sem, da vodstvenih izkušenj si ne morem nabrati. Pravzaprav je drugače, kot da grem nekam tudi drugam. In moram reči, da nikoli me ni nekam vleklo, ker bi bila nasičena česa. Res, to mi je tako zelo zanimivo. Če je človek ustvarjalen, lahko tudi 30 in več let dela na enem polju, pa ni težave, če je ustvarjalen in jaz takšna. Sem. Šla sem pa zaradi tega, ker sem želela spoznati še nekaj novega. Ampak tudi kultura je bila izjemno prepletena z izobraževanjem. Mi smo takrat v celju postavljali pa za celo leto. Uvodili ste javni, sklad, sklad, ja, javni ja. sklad za kulturne dejavnosti in moram reči, da takrat sem zelo iz drugega pogleda šla nazaj v šolo. Mi smo takrat začeli tudi z izobraževanjem, za, izobraževanje, za kajsivim, tudi mentorje različnih dejavnosti v šoli. E, začeli takrat ponovno zelo postavljati e, srečanja vem, folklornih otroških skupin, pevskih zborov, to, kar je malo zamrlo v nekih letih. E, in v bistvu sem bila za šolo v vse čas zelo povezana, upeta se tudi, bom rekla, spogledala s temi novostmi, ki so se v tistem času dogajale. Žal ne veš, najbolj pozitivni smeri, bom rekla, ampak so tako, da jaz šole na nek način nisem nikoli v celoti zapustila, šla na neko čist ne, neznano področje, ampak sem znala vedno znova ta preplet početi in mislim, da je to vrednost tega. In na katero šolo ste potem se vrnili? Na osnovno šolo Lua za Ronateljico. <laughs> tako, in zdaj ste 14 let? Ja, 15 let že teče, tako da ja. In 15 let je bilo tistih, oziroma 14, celih let. In 15 leto lahko rečem, da je še izjivov blabno veliko, ampak ravno ta, to obdobje je bilo tisto, kjer sem lahko vse te praktične izkušnje uporabila. Uporabila v tem smislu razvoja. Torej, seveda, hkrati sem prišla ravno v obdobju, ko smo še usporedno izvajali program 8 let in program 9 let. Tako da je bilo iz tega naslova tako zelo zanimivo. In turbulentno obdobje. Šola je bila potrebna velikih sprememb, več sprememb, kajti v zadnjem času se je tukaj, mislim, da nekoliko zaostajalo, tako na strokovnem polju, kot tudi v drugih oziroma stihih. Tako da je, je bilo izzivov izjemno veliko in zdaj smo jim bomo rekli, eh, da li krila, eh, še več jih je, ampak na, eh, rekla, na drugačen način. Se bomo še vrnili k šolstvu. Eh, zdi se mi tudi eh, dobro povedati, da ste tudi politično opredeljeni, da. da ste aktivni, da politika ni nujno nekaj slabega. Zagotovo. Mene so veliko krat želeli tudi eh, po tej plati eh, ali na nek način, eh, kaj jaz vem. Eh, Tako malce ne, vedno znova ti nekaj očitajo, ne, da si politično opredeljen, ampak jaz lahko rečem, da nikoli nisem skrivala, da je socialna demokracija tista, ki jo jaz pa znam živeti. In predvsem lahko rečem, da tudi kažem politiki, da je res, da je to lahko pozitivna stvar, kaj ti, če nisi aktiven tukaj, zelo težko razumeš sistem, ki uravnava stroko. Na meč to, kar redko kdaj slišimo, zanimivo, ne? vedno se pogovarjamo o tem, kaj nekdo naredi ali ne naredi, in jaz sem si vedno znala dati ta izziv, da želim razumeti sistem, v katerem strokovno delujem. In to sem lahko tudi skozi aktivno delovanje, tudi na političnem področju, pokazala in kažem, da je tudi danes to izjemno pomembno. In to, da se mi o teh stvarih sploh ne pogovarjamo več, tudi ne v vzgojno izboljšanje. Na polju to ni pozitivno, tako kot si eni mislijo, ampak zakaj tudi znam razložiti, kaj ti politika je toliko krat zlorabila svojo moč, tudi za nameščanje ljudi, da je zdaj, seveda, in jih več ne zaupa. To je ključni problem. Jaz pa vedno rečem, če si izgrajena osebnost. Ti politika ne sme nikoli postaviti toliko omejitev, da ti ne boš prepoznal najboljših. Stvari, ki so tukaj, seveda, ki pa lahko pomagajo, da mi uresničujemo tudi strokovne cilje. In to dvoje bi bilo nujno treba povezati. Politika ne, sme, ne bi smela nikoli omejevati ampak predvsem omogočati, da lahko država dela razvoj na vseh področjih, tako ne gospodarstva, kot tudi gospodarstva. Pri nas se je seveda obratno zgodilo, da je politika se utaknila v tiste pore, kamor se ne bi smela in tudi zelo težko razume stroko. Mislim pa, da sem dokaz človeka, ki zna to dvoje sporedno opravljati korektno. Mislim, da tudi zelo, dejansko, očihe javnosti, da zagovarjam, zagotovo, vedno znova pravičnost, zagotovo, zagovarjam vedno znova delovnost in mislim, da s tem ni nič na robe. In tudi zagovarjam to, da je politika bi morala biti v službi, torej strokovnih. Področji, ki jih delajo ljudje in izvajajo, da se lahko področja razvijajo, da smo tudi tukaj kos in bolj konkurentni v Evropi. Konkurenca ne iz tega vidika kapitala, ampak konkurenca iz vidika torej razvoja posameznih strokov. In se mi zdi, da je to eh, bi lahko kdo kdaj slišal, eh, pa tudi eh, začel tudi potem ravnati. Tu imamo še kar veliko možnosti. Ne samo slišališ, ampak tudi razumeli. Predvsem razumeli. Ja. Ja. Um, ste humanitarka, prostovoljka, ja. pač plažno veste, koliko družbiv dogovorite? Vse... <laughs> Točno vem, koliko ja. deluje. Ločila bom dvoje. Sem absulično dolga leta v bistvu humanitarka, resla. Ko rečem, da, volka, veste, da to je to, to so ure, ki jih pač pokloniš, in so tu, in je krasno, Lahko kaj doprinesiš k temu družbenemu ne, stanju. Zagotovo delujem na dveh kulturnih področjih, to so Ljudske in pa moj Pejovski zbor. Kateri je Ljudski zbor? Mm -hmm. Mešane Pejovski zbor Orfeje celje, pa seveda škrati Luduno gledališče celje. To mi je zato, da nabiramo moči za stresne situacije v vsakdanjem življenju. Potem pa zagotovo tudi sem članica Rotoriju kluba celje. Že zdaj, kar 17 let, tako da imam tudi dolgo kilometrino v taki skupini, kjer res delujemo humanitarno in veliko. Tudi sem pomagala soustanoviti klub Soroptimist, torej ženski klub, ki deluje tudi na tem humanitarnem področju. To je moja aktivna vloga. Absolutno, pa seveda delujem humanitarno tudi na drugačen način. Praktično vsem tem društvom in klubom, ki tudi delujejo na različnih humanitarnih področjih, pa veliko pomagam ali ne vem, jim pomagam voditi pri reditve in pomagam pri organizaciji, tako da sem tudi drugače upleta. Tam, seveda, ne morem biti članica v tolikih, ampak tam sem pa upeta na drugačen način. Pa zelo pomagam tudi kulturnim društvom no, v ozadju, tako da To, lahko, to, kar znam, lahko doprinesem in to tudi ponudim, da eh, lahko eh, se dogovarjajo z mano, in tu lahko, mislim, da sem lahko res koristna. Ampak, znate pa reči tudi ne ali, ali ne? E, to, e, to je pa lekcija za nekaj naslednjih let, da, bom, da bom tudi osvojila lekcijo ne. <laughs> ne, to se malo pošalim, ne znam preveč katero. Torej, ljudje znajo zelo izkoristiti takšne ljudi. Ne? Zelo. E, tudi kdaj, da se razume. Čeprav, e, zdaj, tako le, e, kaj se jim mislim, da znam tudi sama oceniti, e, koliko zmorem. E, to je mi osnovno pravilo, koliko res lahko, kaj ti služba ne sme nikoli trpeti.

Vprijet, torej, ne, ne bi tukaj bil primankraj, ampak normalno so vse moje službene povezave, ker na drugi strani lahko rečem, da tudi za šolo lahko zelo veliko stvari uredim ravno na ta način, ko sem nekje druge tudi upleta in to leta in leta. Na ta način smo v končni fazi tudi dobili kar veliko, kaj povedam, donatorjev, kar veliko bodrom, recimo, v tistem obdobju krize. Za naše otroke. Tako da, vedno znova sem znala, da je moj, moj vložek nekaj, kar pa če to delam prostovoljno, pripeljati potem pa za naše dobro v šoli, za otroke, in se mi zdi, da je to pa tudi nekaj velikega. In tudi otroke spodbujate učitelj, dobrodelnost. Ja. O številnih projektih, bova malo kasneje, ampak prav to je humanitarno sprotovoljstvo. Ravno to je ta, kot sem prej rekla, vrednost celovite osebe. Če si človek na takem mestu, kot je ravnatel ali direktor, res oblikovana osebnost, ki se zaveda svojega oskega strokovnega področja, pa vseh tistih mejnih. Strok okrog tega lahko potem tudi na, pri samem delu to uveljavi. Učiti danes otroke prostovoljstva, dobrote, humanitarnosti je za me zelo veliki ziv, pa hkrati lahko rečem tudi velika priložnost in tega tudi otroke učimo, ker namreč ne bo nikoli obstajala družba, ki ne bi tega potrebovala. Mislim, da nisem rekla nič takšnega, ne vem na novo, ampak res je. Vedno, kadar so se neke vrednote v nekem družbenem okolju izničile, da ni bilo več pomembno, kako smo mi človek do človeka, koliko si lahko med seboj pomagamo, da takrat smo lahko tudi sledili propadu družbe. Imate čisto poseben stil, ste prepoznavni, e, sami skrbite za ta stil, imate kakšno pomoč? Popolnoma sami. <laughs> ja, moram reči, da je moja podoba verjetno en velik del moje. Kreativnosti in tudi ustvarjalnosti, ki si jo dovolim in si jo zamem za izziv. Vem, da je bilo veliko polemiko okrog tega, kot ravnateljica ali lahko hodim, ne vem, tako urejena, ampak jaz vedno rečem: Mene morate vzeti v celoti. Zato so se upali videosom. ljudje o tem uh, oh, večkrat. Ja, ja upajem še danes. Ampak, kaj vem? Eh, jaz moram reči, da nikoli mi nihče nič ne doprinese k temu. Ampak, ne, meni je mnogo bolj pomembno, kaj je v človeku, ne, kaj je na človeku. Eh, čeprav dam tudi veliko na to, da sem urejena, urejena sem zaradi ljudi. Urejena sem zaradi tega, ker se mi zdi, da človek na takem mestu mora biti tudi urejen. Seveda, eh, osebna nota je pa tista, eh, ki je potrebna, da je, ko je, potreb, ko je potrebno spoštovati protokol, ga spoštujem, ko mi ga ni potrebno, v celoti ga ne tako zelo spoštujem, ampak mislim, da urejena sem. Pa. Ampak res, ker bi šla mimo sebe ali stopila čez sebe, mislim pa, da mi ni potrebno, da sem z delom dokazala. Zaradi tega nisem nič manj strokovna in nič mi ne manjka na drugem velikem polju, ki ga obvladujem, in celota sem pa jaz. Ker zdi se, da se lahko, no, vsaj tako, mi, ki nismo upeti v šolo, da se otroci vsi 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 vpijejo v neko povprečje. Da, ne, da, že kakšna malenkost lahko povzroči težave v šoli. Tudi, kar se vidi, zatiče. Tudi. E, nekaj pravil velja tukaj. E, jaz sem prišla v šolo, ker je bilo, kar precej so bila dekleta, tudi razgaljena v nekem obdobju. Ampak e, smo tudi zelo hitro te stvari uredili. Zagotovo, e, motečih elementov je veliko, Veliko stvari nas zmoti pri posamezniku, ampak res je pomembno toliko, predvsem, da si dostojno urejen. Zaradi, drugih, zaradi drugega, kar to izraža, kaj sem jim. Preveč golote dejansko lahko po nepotrebnem vznemirja in tudi preprečuje koncentracijo pri pouku. Tako da je zelo pomembno, da razumeš, zakaj nekaj je. Jaz vedno rečem, prepovedati zato, ker si nekdo ne vem, izmislil in pravilo postavil, je najbolj neprimirno. Kjega ubere nekdo, ki želi ustvariti red. Krasno je, da imaš stvari urejene, ampak da vemo, zakaj jih imamo. Da je nekaj zaradi varnosti, da je nekaj zaradi dobrega počutja. Pomembno je pravilo poznati, kaj skriva v svojem bistvu in potem to, seveda, tudi živeti. Tako da to je bolj pomembno, kot to, da samo postaviti nekaj pravil. Prošle ste malo omenili slovenščino, pa retoriko. Ne? Tudi poučujete, oziroma ste poučevali? Ja, samo zadnji. Leti, ker imamo malo manjše skupine, ne poučujem izbirnega predmeta retorike, drugače pa vsa leta poučevala, še vedno v devetem razredu, izbirni predmet retoriko, kjer lahko rečem, da sem jo prilagodila tudi osnovnošolski stopni, kajti sam učni načrt je tako, kar precej nezainteresiv in tudi ne primeren za devetošolce. To, to sem tudi javno povedala, ker se mi zdi, da je nekaj stvari, ko jih počneš, jih moraš početi. Zato, da otroci od tega nekaj imajo, z veseljem sem poučevala in upam, da še bo kdaj kakšna priložnost, da bom imela skupino. Je pa res nekaj, da je seveda apsolutno to tudi precej naporna stvar, poleg vsega tega početi. Pa vendar je meni vedno znova to veliki ziv. Jaz rada delam z otroki, si vzamem tudi to priložnost, da otroke za kakšen dogodek pripravim sama, ker tudi želim, da so kvalitetno pripravljeni, ne pošolsko. To sem zdaj namirno rekla, ker časih slišim pačajo: Ah, se so otroci, pa vse eno. Ne. Kako to je, to ni res. To, kar je primirno za starost otroka, je lahko dobro, zato, da se otroci naučijo, da, da je zelo pomembno, ko stopiš. Pred nekoga, da je to kvalitetno, da imaš ta odnos. Tako da v ozadju tega se veliko drugih procesov zgodi in v tem še vedno uživam, tako kot sem pred leti uživala. In ta komunikacija, ta jasnost izražanja je verjetno zelo pomembna. Sej ne, da bi bili fini, ampak da se res vsi slišimo in razumemo. Izjemno pomembna je zaradi pravega razumevanja. Namreč eh, premalo damo na to, eh, kako je pomemben je tudi govor. Zanimivo je, da nikoli si ne postavimo vprašanja, ali je treba vaditi violino, ne vem, tri ure na dan, če hočemo biti vrhunski. Vedno si postavimo ne, vprašanje, ali res moramo vaditi govor tri ure na dan, da bi bili vrhunski. To sem samo za primerjavo povedala, kako se nam zdi. Da je govor po sebi, sam po sebi umeven, da ga vsi obvladamo. Na drugi strani pa smo pripravljeni v neke druge stvari, za vrhunsko, složiti veliko več energije. To je eno izhodišče, drugo pa je ja, dober govor, kvaliteten govor, jasno izražanje. Na drugi strani zelo omogoča, da se razumemo, da lažje ljudje tudi opravijo to, kar se od njih pričakuje. Pa se mi zdi, da je res zelo pomembno, če nekdo zna jasno oblikovati misli, kaj ti tako jasno oblikovane misli na drugi strani. Dobro razumevanje to zdi, je to, kar je skozi jasno izražanje najpomembnejše. Kakšen je šolski sistem v Sloveniji? Um, vi ste kritik tudi tega, da pri vsem izobraževanju pozabljamo na vzgojo. Je, tukaj bom vedno znova kritična, ker sem tudi lahko, zaradi tega, ker smo dali, oziroma zaključujemo, upam, da to obdobje, kjer je na piedestal stopilo samo dejansko izobraževalno področje in pa seveda znanje kot takšno. Znanje ni samo informacije, ni samo vedenje matematike, biologije, kemije, ampak znanje je tudi čustveni del. Ki se skriva v ozadju tega in pa seveda vzgoja, kot protiutež na nek način, in ker smo še vedno vzgojno, izobraževalna inštitucija, na prvem mestu imamo vzgojo, pomeni, da je vzgoja tudi pomembna. In lahko bi rekla, da v novem obdobju. Pomembnejša od izobraževanja. Namreč sodobne oblike poučevanja in pa uporaba sodobnih tehnologij, vsa IKT oprema, oziroma zadnja, danes omogoča dejansko večjo dostopnost do informacij, do znanja. Manjka nam pa ta del, ki vpliva na oblikovanje osebnosti. Zato je vzgoja tako izjemno pomembna, da se pogovarjamo o tem, kot smo prej. Govorili o pravilih, zakaj neko pravilo spoštujemo, zakaj nam ga ni treba spoštovati, kaj nam prinese, kaj pomeni sebe poznati, kaj pomeni biti človek. V bistvu, v bistvu bi morali iti, ampak se tukaj izogibamo zaradi tega, ker se je poudarjalo, kot sem rekla, izobraževalni vidik vzgoje in izobraževanja. Pomembno je oboje in upam, da bomo to čim hitreje spoznali, da je vzgoja tudi tista, kateri moramo dati nazaj vrljavo. Kaj ti, takrat, ko mene dobro pripravite za življenje? Jaz sem v uvodu povedala, česa so me doma naučili, pa tudi česa so me v šoli naučili: spoštovati sebe, spoštovati druge ljudi, spoštovati to, da nekaj imam. Ker je za to nekdo moral nekaj drug narediti. Pomeni, da je to temeljnega pomena in to mora biti temeljnega pomena tudi danes. Kako pomembno je, da jaz čutim sočloveka, res ta srčnost, dobro srčnost, ki je izginja iz tega, ker je kapital stopil, seveda, za svojimi učinki in pa za neprenehnim hlepenjem za temi dobički. Ampak kdo lahko to ustvarja? Ustvarja dobička lahko nekdo, ki je predan. Ustvarja lahko nekdo dobiček, tisti, ki je cenjen, ki je spoštovan. Tako da tu bi lahko odpirali tematik in tematik. Zato je vzgoja tako izjemno pomembna, predvsem pa čisto preprosta. Vzgoja vsakemu posamezniku omogoči, da se sam dobro počuti. In da se ob njem počutijo dobro tudi drugi ljudje. In se mi zdi, da če to zgrešimo, potem zgrešimo praktično vse v življenju na tej poti razvoja in oblikovanja mladih ljudi. Jaz veliko krat slišim stave, kaj bom pa jaz imel od tega. Če me vprašate, ja. nič in zelo veliko hkrati. Res. V materialnem smislu nič. V duhovnem. V res tem čustvenem smislu, pa izjemno veliko in dodajam neprecenljivo vrednost. Neprecenljivo. In to je tako pomembno in to preredko kdaj izpostavimo tudi v javnosti. Kaj ti res je pomembno, to res s kakim avtom, s kak, kaj imamo v hiši, kaj od tega, da vidimo, ampak zelo malo kdaj pa pohvalimo tudi za to in izpostavimo, ko je nekdo dober človek. Jaz od nekdaj, ko sem učila, sem veliko krat staršem tudi rekla: Poglejte, ko so rekli, pa bi rad, da bi, vem, rada, da bi bil boljši, da bi imel više oceno. Sveda, Se seveda je to tudi zelo pomembno, kaj ti tudi ocena je vstopnica za napredovanje v šolanju. Ampak nama pa nikoli na, v odrasli dobi ne morejo prizgoditi vsega tega po tej človeški plati. Ko je nekdo dober človek, od tega bodo imeli tudi starši bistveno več. Kot takrat, ko bo nekdo samo hlepel za sebe, kot individualist ali kot egoist. Pa je mogoče zdaj priložnost, da se slišimo po tej plati. No, veliko krat, tisti, ki imamo otroke na roditeljskih sestankih, poslušamo, da je šola trikotnik, starši, učenci in uh, učitelji. Uh, je to enakostranični trikotnik? Mora bi biti enakostranični trikotnik. Seveda, mi se najbolj pogosto pogovarjamo o tem odnosu, kaj pomeni učitelj, učenec, kaj pomeni šola, ne, dom. Ampak, predvsem, ta res odnos učitelj-učenec, to je najpomembnejši za nas. Starši so izjemno pomembni in bi morali biti v tej tretji, enakostranični, straniti, če se lahko tako izrazim, trikotnika v tem smislu podpore. V tem smislu, da res otroka spremljajo na tej razvojni poti. Zagotovo ne, ne to. To je zdaj tisti absurd, o katerem smo danes že tudi kašno besedo rekli, ko je šola postala družinam breme iz tega naslova, da res delajo vsi za šolo. Da se pa razumemo, ni samo krivda ali pa bomo rekli ne, ne trezna, kajstim, odločitev na starševski strani. Tudi šolski sistem je kar precej doprinesel k temu, da danes se morajo drugi. Ukvarjati več, ker če bi znali res očistiti nekih balastnih snovi, tudi v šolskem prostoru, ga poenostaviti, jaz rečem, da poenostaviti, ker trenutno je šolski sistem izjemno zapleten. Zapleten je v sami strukturi, je v samih predmetih. Če samo odprem področje zbirnih predmetov, Obvezni, neobvezni izbirni predmeti, razširjeni program, ki prinaša celo kopico dejavnosti, če samo to vzamem. To je skoraj neobladljiva struktura v šolstvu, kar ga treba pokriti, kadrovsko,sebinsko in še kaj. Popeni, če bi samo tukaj naredili en res tako dober, tehten strokovni red, bi mi že lahko pridobili čas. Da bi ta odnos med učiteljem in učencem bil mnogo bolj kvaliteten, kot je, da bi tudi učitelj imel čas za to, da bi otroka res lahko čutil, videl, mu pomagal, in pa starš od zunaj, da lahko reče: Pa res, v šoli od šole pričakujem tole, mi doma, pa seveda moramo sprejeti tudi svoj del odgovornosti. Pomeni, da ima starš nadzor nad tem. Da otroka spodbuja takrat, ko ga mora spodbuditi, da od otroka pričakuje in zahteva toliko, to, kot zmore, ne preveč, ne da je vse usmerjeno k odličnim ocenam in še kam. E, to je ta e, pomemben vidik starševske vloge. Zdaj, mene sicer zanima, zakaj smo šli v to zapleteno strukturo. Imate vi kratek odgovor. Kaj so želeli takrat s tem? E, Devet letka. Zdaj, mislim, da v teh dneh sem dvakrat omenjala devetletko. Devetletka je prenesla eh, za odlično zasnovo, za dobro in res kvalitetno javno šolo. To moram izpostaviti, ker je bila dobro načrtovana, dobro zastavljena. Naredili smo pa eno veliko napako, ker je nikoli nismo preverili in evalvirali, kaj pomeni devetletka. Kaj v tej devetletki je res dobrega? Kaj deluje, kaj je tisto, kar želimo ohraniti, kaj v tej devetletki je pa treba. Vzeti, kot rečemo, malo iz konteksta, pa pogledati, kaj s tem lahko doprinesemo in spremenimo. In devet letka bi morala biti zagotovo, ko je bila zaključena v tem, ko smo prve generacije devet let, ki imele v celoti že zaključene, da bi bili naredili dejansko, kot rečemo, res eno dobro evalvacijo. Iz vseh zornih kotov, kako jo vidijo učenci, kako jo vidimo v šolah, kako jo vidijo učitelji, ravnatelji in tudi kako jo vidijo starši. In takrat menim, da bi lahko začeli delati hitrejše premembe, ker pa tega nismo naredili. Je pa vsaka, kot rečemo, ne, tudi v končni fazi, vsaka politična opcija, ki je prevzela šolsko polje, je nekaj dodala, praktično nič ni vzela in se nam je nagrmadilo nekaj stvari, ki jih zdaj tukaj imamo. In zdaj je zelo, zelo pomembno, kaj z vsem tem res v šolah lahko ustvarimo in naredimo. Izjemno naporno in izjemno zahtevno, bi pa lahko z združenimi močmi naredili res pozitivno premembo, in jaz še vedno verjamem, da se da narediti. Tudi zdaj, le pred zapisom, končnim zapisom nove bele knjige, je bil čas. Da bi to naredili, da bi pogledali res, kaj nam je prinesla Bela knjiga iz leta 2011 in kaj smo v teh letih uresničili iz tega. Ali je kaj takega, kar je vredno in moramo ohraniti zaradi tradicije, pač je pa tisto, kar je nujno potrebno, da danes na novo napišemo v belo knjigo, in da potem rečemo, da bo sprejeta nova bela knjiga, bomo pa, ne vem, sledili razvoju, kaj od tega uspemo uspevati, kaj od tega zmorejo učitelji, česa ne zmorejo, česa jih lahko razbremenimo, kaj je, vrednost, kaj je res odgovornost in tudi vrednost tega, Kar vem, se učenci učijo, kako bo jutri izvenilo, ko bodo ti otroci odšli v, v terciarno izobraževanje, recimo, ali pa potem, ko bodo vstopili v službeno okolje. Tako da teh razmislekov imamo, mi zdaj zelo veliko. Čakam, da bomo kdaj tudi povabljeni, pa lahko kot strokovnjaki kaj doprinesli. Mogoče bomo celo dočakali, ne vem. Imajo učitelji kaj prostih rok pri samem pouku, pri delu s otroki, ali je res čisto vse napisano, vse ure, vse, usasno, vse. E, to moram reči, da še vedno ima učitelj nekaj prostora, da lahko izrazi sebe kot osebnost. Zdaj sem rekel najprej tadev e, in sebe kot strokonjaka. E, tako da, apsolutno, učni načrti so predpisani. In morejo biti predpisane, ker drugače bi se lahko na tem polju zgodilo vse kaj drugega. Zelo pomembno so pa seveda potem letne priprave. Na kakšen način pa jaz učni načrt prevedem v letno pripravo, ko vem. Kakšne otroke imam ali pri posameznem predmetu, ali pa ko šolamo otroke v prvi razred, da, ve, da tukaj vidimo, kaj imamo. To je takšen zelo tehtan prvi premislek. Da vidimo, kaj lahko znotraj tega oskega strokovnega področja eh, res oplemenitimo, eh, pa tudi, vem, kot rečemo danes, zelo pogosto, se že sliši s prečnimi veščinami, na splošno z veščinami, ki jih otroci potrebujejo, vem, z izkušnjami, ki jih morajo otroci eh, pridobiti. Eh, Potem, kot rečemo, obogatimo z, do, z tem delom, čustvenim delom, ki ga tudi moramo razvijati pri otrocih. Prednostna naloga, ki si jih šola postavi kot ustanova, pomeni, da vse vsebine ali pa cilje teh razvojnih projektov, ki nam delajo napredek v ozadju, v stroki, da to znajo umestiti v redni pouk. To je največja veličina, če, znam, če znamo to narediti, in tu imajo učitelji še vedno priložnost. Absolutno, pa bi morali kljub temu res prečesati, ko rečemo v navednici učne načrte. Kakšni so? katerega balasta lahko se mirno duše odpovemo, kadarkoli pa ne bo nobene škode, če se temu odpovemo in da nadomestimo res, kot rečemo, s kvalitetnejšimi vsebinami, ki so pač vljenske vsebine. Namreč, da ne bo samo škola, v kateri se učimo na pamet, ampak da bo to škola. Ker se otroci učijo res za življenje, da, da bodo jutri tudi doma znali zdravo živeti, da bodo tudi jutri doma navdušeni za to, da se bodo šli rekreirati, da bodo tudi jutri doma šli sami na kašen koncert, se duhovno obogatili, da bodo lahko alpadovali prostovoljno. Namreč mi znotraj učnih načrtov imamo pa res. Pregalo možnosti, da bi prav slednjega otrokom omogočali in jih pripravljali po tej osebnostni plati tudi za življenje, kar se mi zdi, da je izjemno pomembno, da se spremeni in to v čim krajšem možnem času v prihodnosti. Um, danes, pravzaprav, učiteljima res ni lahko, kajne? Sploh kar Striciglod vse ve. Res učiteljev danes ni lahko iz večjih razlogov. Ne samo, da prihajajo v šolo drugačne generacije otrok, ki so res drugačne, ker prihajajo iz drugačnega družinskega okolja, v katerem seveda so tudi. Uh, Pravila drugačnega delovanja, predvsem pa drugih vrednot, kot so bile nekoč. Druga stvar pa je zagotovo, kar je pa prinesel res, stric Google. Lahko kot rečemo, imamo svet na dlanji, kar pomeni, da je ogromno informacij na dosegu klika, in zato imajo učitelji toliko pomembnejšo nalogo in toliko zahtevnejšo nalogo. Prvič, da vedo sami. Kaj se na svetovnem spletu vse ponuja, to je prva stvar. Druga stvar, da znajo za to maso podatkov, ki je res masa podatkov, ki niso pa vse, seveda, verodostojni podatki, tudi vedeti, kaj z njimi početi, kako otrokom tudi razložiti, da vse, kar preberejo na spletu, da to ni verodostojno, da to ni preverjeno in da vse to ni znanje. In da znanje informacije postane, ko informacijo obdelamo, ko jo ostavimo v nek nov čas, v nek nov prostor, ji damo novo vsebino, in predvsem tudi to, kaj pomeni, ne, da na spletu opozorimo otroke, da morajo z temi informacija, zna, informacijami znati ravnati. Predvsem pa je nekaj izjemno pomembnega, da vedo, da kljub temu, da svetovni splet prinaša zelo veliko, vsega, je še vedno potrebno poseči tudi po verodostojnem udžbeniku, po verodostojnem delovnem zvezku in tudi tukaj vložiti svoj del truda v to, da dosežeš in pridobiš novo znanje. Tako da, ja, vloga učiteljev je izjemno zahtevna, veliko krat izjemno, izjemno zapletena. Pa tudi na vse to niso najbolj pripravljeni za ta sodobni čas. Uhum. Seveda te tehnologije vplivajo tudi na medosebne odnose, oziroma tudi na otroke. Naj pravimo zdaj, da vsi kar naprej v neke zaslončke gledajo, um, pa vendar je to tako kritično, kako je z mobilnimi telefoni, recimo na vaši šoli. Zdaj, takole, kritično je toliko, koliko dovoljš, da je kritično. Vedno je to tako. Pri nas smo se odločili, da mobilnih telefonov ne potrebujemo, imamo z IKT-em dobro opremljeno šolo, kar pomeni, da stopamo lahko do spleta tudi v računalniški učilnici, imamo tudi e-assistenta v samih učilnicah, imamo tudi tablice, s katerimi lahko se otroci učijo tudi dejansko vsebin, ki so na razpolago. Kar pomeni, da mobilnih naprav ne potrebujejo vsakodnevno. Za informacije in stik z starši imamo še vedno možnost v pisarnah, pomeni, da v tajništvu ali pri svetovalni delavki, pomeni, da tukaj otroci načelno ne potrebujejo telefona in mi jih tudi ne podpiramo, iz tega vidika zagotovo ne. Če jih potrebujejo pri pouku, se dogovorijo za učiteljev, jih lahko uporabijo, ampak to pomeni, da je to vodena uporaba torej sodobnih tehnologij. Ker se nam reč otroci morajo naučiti uporabe sodobne tehnologije, da jo lahko uporabijo v prid, ne v škodo. V prid jo uporabljajo takrat, ko jo znajo uporabljati, ko jo lahko uporabljajo in imajo, seveda, nova znanja na razpolago, v škodo pa takrat, ko je šlo izpod kontrole, vse to in otroci, umes med poukom, snimajo, fotografirajo, pridobivajo informacije. Mislim pa, da je pa to tisto, kar pa. V škodo otrokom, kaj ti otroci morajo znati oboje. Digitalna pismenost in digitalne kompetence pomeni, da ne da se jih mi izogibamo, da jih prepovemo, ampak da jih znajo uporabljati in uporabljati za svoj vlastni razvoj, in da se znajo tudi tukaj obnašati, kot rečemo, spoštovati bonton obnašanja, vedeti, kje so pasti sodobnih tehnologij, kje so pasti interneta, kaj nam lahko prinesajo, ko se povezujejo v neznana okolja z neznanimi prijatelji, da tam na otroke preži tudi veliko neprijetnega lahko. In če znamo to uravnavati, pomeni, da imamo pozitiven odnos tudi do sodobnega sveta in menim, da otroke na ta način najbolj temeljito pripraviš na življenje. Med otroki so verjetno tudi socialne razlike. Uh, otroci so tudi žrtve ali družin ali česarkoli. Uh, koliko je tega, uh, koliko lahko ukrepate, oziroma ali morate, ali si nekateri učitelji, ne mislim, da je to konkretno na vaši šoli, zatiska in reče: Ne bom imel težav, bom pustil, kako je s tem. Ja, kompleksno vprašanje je to, ker na eni strani se dotikava dejansko socialnega stanja, na drugi strani pa se pa eh, dotikava čisto drugih eh, stvari v ozadju, eh, pomeni tudi eh, teh pojavov eh, ne, medosebnih odnosov. Sšla eh, bom najprej k socialnemu, ker je to zelo pomemben del. Zagotovo, eh, otroci prihajajo iz različnih socialnih okoliščin še vedno. Ker imamo danes vsi, lahko rečem, kar. Vseh je na razpolago, ali pa veliko krat preveč, se nam zdi, da je to podarjeno vsakemu otroku izmed školi, kjerkoli v slovenskem prostoru. Pa ni tako. Še vedno je veliko družin, ki se srečujejo s socialnimi stiskami, še vedno je veliko družin, ki se komaj prebijajo iz meseca v mesec, in še vedno je veliko družin, ki v osnovi, sicer na pogled, imajo materialno stanje dobro, Se jim pa vmes zgodijo razne zgodbe, pa pa zagotovo se srečajo tudi s težavami na tem področju. Izjemno pomembno je, da so učitelji usposobljeni in da še vedno znajo. To prepoznati, da pravočasno tudi seznanijo ali svetovano službo in tudi, seveda, mene kot ravnateljico ali pa ravnatelja na šoli, da se odzovemo na te pojave. Zelo pomembno je, da rešujemo torej socialne stiske na eni strani, in to menim, da smo kar dovolj odzivni. Tudi po slovenskih šolah, na naši šoli, tudi vsaj leta, vemo, da prav zaradi tega počnemo tudi določene humanitarne akcije, da lahko z branimi sredstvi pomagamo pri premagovanju tudi teh težav ali da pridobimo bodre za posamezne učence in pomagamo na različne načine. Druga stvar pa je, ko se pa zgodijo ali kako nasilno dejanje ali se pojavi pa drugi del tega, kar se tukaj pokaže, je pa lahko tudi odraz družinskega življenja. To so pa tudi razne zlorabe ali nasilje. Kaj ti otrok ni praviloma nikoli nasilen, samo v šolskem prostoru, ampak ga je nekje moral spoznati, nekje ga je verjetno tudi deležen. Takrat je pa mnogo bolj občutljivo področje, in takrat pa se lahko tudi zgodi, da se kdo v odločiteljju ne upa na to odzvati. Namreč eh, moraš imeti dovolj, kot rečemo, dokazov za to, ne moreš kar tako vstopiti v družinsko okolje. In to pa je polje, kjer bi upala reči, imamo mi pa kot družba eno veliko zavezo, da postanemo mnogo bolj subtilni, mnogo bolj odzivni. In da bi morali ukrepiti tudi službe, ki spremljajo družinski del življenja. To nismo ravno verjetno v šolah, tisti, kjer lahko posegamo, če pa zaznamo, kje pa zagotovo odreagiramo. Za našo šolo lahko rečem, da ja, in tudi želimo pomagati tem otrokom, tudi družinam, na takšen ali drugačen način, brez velikih eh, razprav okrog tega, kajti, takrat, ko je nasilje prisotno, takrat je potrebno odreagirati takoj in se. Spet vračam nazaj k staršem. Takrat bi pričakovala, ko je doma prisotno ali ena ali druga ali tretja oblika, da pridejo in da seveda povejo, kot rečemo na štiri oči, da so težave, takrat lahko mi kot šola odreagiramo, sicer pa je zelo težko. S pomembne dobre ocene, da naj jo ne bo kdo uh, napačno razumel, ampak uh, uspeh v življenju lahko posameznik doseže tudi. Če nisem bil odličnjak v šoli? Zagotovo. Jaz moram reči, da bi moja šola bi bila, če lahko se malo osebna, ne kot ravnateljica, ne govorim zdaj. Moja šola bi bila šola brez ocen. Zagotovo. Eh, ampak zakaj bom tudi utemeljila, eh, ker takrat, ko ti otroka lahko navdušiš, da se uči, da raziskuje, da je, kot sem rekla, naraveden, da ima eh, to želico, takrat v osnovi ne potrebuješ. Ocene kot take. Ja. Zdaj, grem pa kot ravnateljica, odgovarjam. Ocene so seveda absolutno pomembne, kajti to je eno merilo. Koliko je otrok in sposoben in vloži truda, ni vedno seveda realen odraz. Vsega tega, ampak je pomembna, ker jo potrebujemo potem kasneje naprej za napredovanje, da se lahko pišajo v srednjo šolo, potem srednje šolci naprej v terciarno izobraževanje. Iz tega vidika so ocene pomembne. Izjemno pomembno je pa naslednje, kar želim izpostaviti, to je pa sposobnost. Ki jo jaz imam, na, ka, na osnovi katerih sposobnosti jaz dosežem odlično oceno ali prav dobro ali zadostno oceno. Namreč mi imamo še vedno razpon ocen od ena do pet. Ne moremo imeti vsi petic, ne moremo imeti vsi prav dobrih ocen. In kot rečemo, še vedno so velike razlike med nami. To je pomembno. In da se zavedamo tega, da petica ni vedno nujno odraz resnično znanja, da je splet različnih dejavnikov, ki tudi plivajo na to petico, da tudi testa včasih ne moreš tako zastaviti, da bi lahko bila čisto, kot rečemo, objektivna ne, ocena kot takšna. Pomembno pa je, da otroci vložijo trud. Da se potrudijo, da delajo, da so, kot rečemo, redolubni in vse to potem popre oceno pri posameznem učencu, in jo je treba ceniti in spoštovati. Kaj vas najbolj spravi iz tira? Iz tira. Ja, če se ljudje ne držijo dogovorov. Zradi tega, ker si granimo življenje po nepotrebnem. To je res tisto, kar ne morem tolerirati, kar tako. Drugo je, si, ne vem, ko nekdo da slabo navodilo ali pa postavi pravilo. To je druga zgodba. Takrat, ko smo pa nekaj dogovorjeni, bi pa upala reči, da res ne morem. Ravno rečem, me vrže iz tira, ampak preprosto ni mi vseeno, da za ene dogovori veljajo, za druge pa ne. Pa veste, zaradi česa. Ker tisti, ki se pravilo, Držimo dogovorov, izgubljamo prepotrebno energijo, pa čas, da potem čakamo tiste, da, ki ne opravijo nečesa. Iz tega naslova me to kdaj vzneje voli, in mislim, da je tudi upravičeno. In bi si želela, da bi se res bolj dosledno držali tega. Druga stvar, pa kar ne morem reči, da me ne znajo, kaj se tira, ker se mi zdi, da imam k sreči to potrpežljivost in to eh, ustrajnost, da kar znam počakati, da ljudje opravijo svoje stvari. Ampak včasih si je potrebno napolniti baterije, s čim si jih vi? Uh -huh. Še vedno, bom rekla, ja, za hojo, za kako dobro družbo. Eh, kaj vem, z branjem, eh, smučanjem. Vse tisto, kar mi prinaša, da mi glavo prezrači, pa seveda tudi v končni fazi s petjem, za igranjem lutk, s tem si, kljub temu, da veliko vlagam, naberem druga vrste energijo, ki mi pomaga, no, da lahko sem vsakdanjim izzivom in pa tudi preizkušnjam kos od jutra do večera. No, živite več življenj, bi skoro lahko rekli, upravite za več življenj, tudi v šoli smo vas obiskali, ker je to vaš drugi dom, temu so se pa vsem posvetili. Res je, posvetila sem se mojemu poklicu. To ne pomeni, seveda, da v celoti zanemarjam tudi moj osebni del življenja. Tam sem sicer manj prisotna, kot bi si želela. Res je pa, da je pač to tudi na nek način cena. Ki si jo pripravljen, v bistvu, postaviti za ta del. Polovičastva ne poznam in zato je tudi verjetno tako, da sem se posvetila poklicu, da sem pa takrat, ko sem z mojimi doma ali pa tudi, kaj se jim daj, ujamem, kakšen trenutek, da grem še kam na obisk, takrat pa lahko rečem, da se posvetim tudi temu. Sem pa se zelo zgodaj zavezala poklicu, jaz se pošalim pa rečem: mož je vedel, koga je dobil za ženo in pomeni, da je sprejel. Celoto, da je sprejel tudi ta moj velik paket eh, mojega delovanja, eh, čeprav bi si želela, seveda, da bi kdaj bilo več časa tudi za njo, eh, kot partnerja. Se še kar čudi, kako zmorete vse? Že vedno, <laughs> vedno rečem, da sem že mislil, da sem vse vedel, pa očitno še ne. Pa jaz vedno rečem, ti ne veš, da se vedno znova novih stvari učim in da vedno več vem. To je malo za šalo, ampak je pa kar precej resnica na tem. In če bi zdaj postavila vprašanje, kakšni so vaši načrti, bi verjetno posneli še eno oddajo. E, ja, jaz bi rekla, da mogoče čez nekaj let naredimo še eno podobno oddajo. Ja, zagotovo, izzivo je še zelo veliko. E, kaj jaz vem, jaz tudi nikoli ne rečem, tudi verjetno tam. Ko se bom upokojila, ne bom zaključila tega obdobja, kaj ti biti prisoten na strokovnem področju ne pomeni, da takrat, ko ti nekdo doreče, število let in število let starosti, da je to ta prelomnica. Jaz to jemljem čisto normalno. Zaključiš. Neko obdobje in se podaš novemu obdobju na pot, kar pomeni, da je vsak zaključek tudi seme za nekaj novega v prihodnosti. Ta filozofska prvina je tista, ki si jo jaz vedno znova postavljam, tudi sicer v življenju. Da res, ko nek projekt zaključiš. Ga ne zaključiš kot takšnega, zasaješ seme, za naprej in iščeš spet nove izzive. Če bi na ta zdrav način ljudi tudi imeli življenje, bi bilo verjetno tudi več zadovoljnih ljudi. V naši Sloveniji, pa tudi na planetu Zemlja. Tako, upajmo, da se uresniči, da bo čim več zadovoljnih ljudi, da bodo tudi šole prispevali k temu, da ste prispevali k ugledu učiteljskega poklica, ravnateljskega poklica. To je verjetno kar um, lepa utemeljitev nagrade. Ne? Menim, da je tako, kaj ti sama sem res z veliko srca opravljala svoje delo in ga še danes opravljam, ne glede na uvire, težave, vse, kar se pojavi, predano sem ga opravljala in ga opravljam, ker se mi zdi vredno. In zanimivo, vedno znova bom s ponosom povedala, da, res, da je učiteljski poklic eden izmed najlepših, eden izmed najbolj. Odgovornih, in eden izmed najpomembnejših poklicev, ki nam je dan. Zaradi tega, kaj ti vpliv posameznika ali učitelja ali ravnatelja na mladega človeka odzvaja v poznih letih, ko ti odrastejo, ko ti mladi ljudje odrastejo, res odzvanejo. Imajo izjemno moč. In zato bi si tudi želela, da bi v učiteljske vrste prišli res najboljši ljudje. Ker se mi zdi, da od tega bi družba imela največ in da bi lahko opravljali še pomembnejše poslanstvo, kot ga upravljamo danes. Ampak ne ljudje samo s peticami, ampak tudi s srčnostjo. E, e, absolutno. Jaz ko rečem, to so celovite osebnosti, ki imajo veliko znanja, torej veliko strokovnega znanja, ki so ga pripravljeni tudi vedno znova nadgrajevati in ga pridobivati, kajti to je nedokončana zgodba. Ampak na prvo mesto bom postavila srce. Pa veste, zakaj? Ker, če si srčen, takrat se ne sprašuješ, ne o času, ne o denarju, ne o nekih stvarih, ampak enostavno nekaj stvari počneš, deliš in to te vodi do na drugi strani novih znanj. In novih spoznanj. Tako da srce je vodilo tega, kar te pelje po neki poti razvoja, da se tudi ne bojiš eh, odkrivati novih stvari, da se ne bojiš neznanih področji. Čisto neznanih področji, eh, da si dovolj pogumen na tej poti, zato je ta celovita osebnost tako izjemno pomembna. Hvala lepa za ta pogovor in še enkrat čestitke nagradi. Najlepša hvala za vaš obisk, za odlično sodelovanje, kar je res seme. Za odličnost delovanja torej v tej naši širši družbi. Hvala lepa. Hvala pa tudi vam, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Slišali ste, srčnost je pomembna. Hvala za pozornost in lepo se imejte še naprej.